na tisto, recimo temu, nesrečno četrto ali pa peto mesto. Prvi skok je bil preskromen za stopničke, ampak ni še konec te tekme. Najprej Yukiya Sato, Japonska. Sato dober v prvi seriji, v finalu pa v težave tudi on pri doskoku. Vendarle je to doskočišče zelo, zelo zahtevno in morda tudi znak, glede na to, koliko težav imajo skakalci potem, ko ta doskok pravzaprav že preide v vožnjo v iztek, da bodo morda še malce dodatno uredili skakalnico. Takole se je lovil Sato in s tem lovljenjem zapravil še kakšno višjo uvrstitev, pa seveda kar 13 metrov krajši je bil kot v prvi seriji. Telemark je manjkal, Yukiya Sato je na tretjem mestu, zaostal je za Žilo in Granerudom. Ja, Granerudu res kaže na